Oaze, v Kadeš Barnevim, odkuder se že vidi obljubljena dežela. Kako so bili vsi razburjeni? Potovanje bo vsak čas konec. Dežela, ki nam jo je obljubil Bog, je pred nami, je rekel Mojzes. Pripravite se, da vstopite in jo zavzamete. Pred seboj bi morali poslati nekaj oglednikov, je predlagal nekdo, da bi si deželo ogledali. Mojzes se je strinil. Izbral je iz vsakega rodu po enega moža in preden jih je poslal na pot, jih je poučil. Pojdite v Kana.